Družinsko podjetje Dimnikarstvo Jelančič deluje 33 let. Imajo koncesijo za izvajanje dimnikarske službe na območju 8 koncesijskih območij: Sevnice, Krškega, Kozjega, Škocjana, Brežic, Dobre polja, Šentjerneja in Žužemberka. Prve 4 koncesije jim potečejo čez 2 leti, a država se še ni odločila, ali bo koncesije podaljšala ali razpisala nove. Razmišlja pa celo o sprostitvi trga klasičnega mehanskega čiščenja. To bi podražilo dimnikarske storitve, katerih cene so zdaj določene in po vsej državi enake. Če se bo trg klasičnega mehanskega čiščenja kurilnih in dimovodnih naprav sprostil, pomeni, da bomo morali odpustiti nekaj delavcev, kar pa tudi pomeni, da bomo izvajali samo storitve, ki bojo rentabilne. V podjetju, ki ima poslovalnice v Brežicah, Krškem in Ljubljani, je med 30 zaposlenimi 27 dimnikarjev. 4 med njimi imajo tudi mojsterski izpit. V dimnikarje bi radi prekvalificirali še 3 zaposlene. To bi podjetje stalo okoli 15 tisoč evrov, a tolikšne naložbe si zdaj ne morejo privoščiti zaradi neplačil in pocenitve dimnikarskih storitev, ki jo je leta 2008 izvedel nekdanji okoljski minister Karl Erjavec. Nekatere storitve je pocenil kar za 40%, zaradi nižjih cen pa je več kot pol dimnikarskih podjetij že v rdečih številkah. A Jelančičevi se dobro držijo in zadnja 3 leta ustvarijo od 700 do 800 tisoč evrov celotnih prihodkov na leto. Dobro poslujejo, ker imajo minimalne režijske stroške in ker vsa družina poprime za delo, saj v podjetju poleg mame Ane delata še hčeri Mojca in Snežana s partnerjem. Varčujejo pri stroških, z dobro organizacijo dela pa lahko pri tem precej prihranijo.